Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti organizira 8. državno tematsko razstavo z naslovom Vide Stipnega. Namen projekta je spodbuditi ljubiteljske ustvarjalce k razmišljanju o možnostih ustvarjalnega izražanja, k nadgrajevanju znanja in veščin ter iskanju novih likovnih rešitev. Izbrano temo ponuja kot izziv, ki naj razširi likovno in miselno obzorje ustvarjalcev. Bienalno na Javnem skladu za kulturne dejavnosti sedaj že vrsto let zapored razpisujemo tematske razstave, katerih cilj ni samo neke vrste tematski natečaj, ampak je projekt večplasten, se pravi, da skušamo skozi motivacijo, izobraževanje in širšo nekako spodbujanje širše ustvarjalnosti na različne načine spodbujati dvig ljubiteljske ustvarjalne kakovosti na likovnem področju. Tako da je ta razstava Vide Stipnega še eden izmed naslovov, recimo. Vedno se je treba nekako tudi z državnim selektorjem in tudi z Janezom Zalaznikom, predhodnim državnim selektorjem, ki je tudi soavtor priročnika, ki smo ga izdali na to temo, se že prej dosti pogovarjamo, katera tema bi bila taka, da ne bi bila preveč na prvo žogo, se pravi, da je treba nekoliko razmišljati, hkrati pa, da omogoča dovolj veliko širino, da lahko zajamemo veliko število avtorjev, da se veliko število avtorjev lahko prepozna v tem, kar že delajo in tisto nadgradi ali pa mogoče malce raziskuje. Zdaj, Vide Stipnega je potem nastal nek tudi en naslov, se je izkazal za zelo aktualen, tudi zaradi tega, ker se zdaj veliko pogovarjamo o tem dotiku, o fizični razdalji in tudi o stvareh, ki so recimo kako se razlikujejo stvari na vides in v resnici, ko se nečesa dotaknemo. Hkrati pa likovna umetnost vedno neka iluzija. Se pravi, iluzija nečesa ni, kar je seveda na koncu otipljivo, vendar vedno nekako preizprašuje ta odnos. In se mi zdi, da je, so te naše teme vedno ena taka vzpodbuda, da avtori razmišljajo še bolj poglobljeno o nekih stvarih, ki mogoče sami od sebe jih ne bi odprli. Projekt je zastavljen na daljši rok, kot daljši proces. Hkrati z razpisom teme že razmišljamo o tem, kako bomo avtorjem in zainteresiranim pomagali pri ustvarjanju. Najprej smo na začetku leta izdali priročnik, ki sta ga napisala Robert Lozar in Janez Zalaznik. Priročnik, ki vsebuje veliko slikovnega gradiva in zelo tudi na tak poljuden način predstavi to temo. Potem so sledila še predavanja, ki so za udeležence brezplačna. Imeli smo jih tako preko spleta, po Zoomu, kot tudi potem, ko so se zadeve malo normalizirale v toplejših mesecih, tudi v živo, tudi delavnice po celi Sloveniji, tako da so imeli vsi zainteresirani možnost, da so se udeležili teh izobraževanj. Imeli smo tudi neka posamezna izobraževanja, recimo za fotograf, in tako naprej. Na to pa so bili likovniki prepuščeni temu samostojnemu ustvarjanju, da so nekako vsak na svoj način razvijali to temo potem do ustvarjenih del. Jaz zdaj, tole je sedma razstava po vrsti, namreč po celi Sloveniji poteka 10 regijskih razstav. Z vseh teh 10 regijskih razstav pa si ogleda državni selektor Robert Lozar in na teh državnih razstavah, ki so že selekcionirane, saj so izbor naredili regijski selektorji, potem izbere dela za državno razstavo. Mogoče je, opažam, da je nekoliko upadel v bistvu količinsko, a ne? Ne sicer veliko, zdi se mi, da je nekoliko manj avtorjev doslej sodelovalo kot mogoče na preteklih razstavah. Zlasti sem presenečena, se je izobraževanj udeležilo ogromno število ljudi, več kot smo pričakovali ali pa bili navajeni. Hkrati
pa se mi zdi, da je veliko novih avtorjev vzniknilo, se pravi, da tudi vselej prihajajo novi ustvarjalci, ki mogoče začenjajo šele svojo pot ali se pač iščejo tudi mogoče v teh okoliščinah sedaj neke nove načine za sproščanje tudi ustvarjalne energije, za nekako iskanje enega ravnotežja v tem svetu. Tako da sem vesela, da se ta glas o razstavah širi in se veselim državne razstave, ki pa bo letu 2022 v galeriji Murska Sobota. Regijski izbor je tudi tokrat pripravila magister Nuša Lapajne-Čurin, ki je uvod kataloga zapisala. Vendarle izbrana dela avtorjev odražajo visok nivo ljubiteljske kulture na likovnem področju. Izbor sega od realističnih upodobitev tihožitij portretov, ki s fakturami in teksturami prikazujejo zelo zanimive pristope, do povsem abstraktnih načinov gradnje slikarske površine. Vedno več je tudi kiparskih del, ki je posledica izredno dejavnih društev, ki podpirajo to vrstne akcije. Tudi fotografija je enakovreden člen likovne ustvarjalnosti, ki se vse pogosteje pojavlja na razpisih. Na razstavi so dela, ki so prispela na razpis Vide Stipnega, in sicer je to na vsaki dve leti državna razstava, ki jo razpisuje Javni sklad Republike Slovenije. In sicer na tokratni razstavi tukaj so z osrednje slovenske regije prispela dela z različnih območnih enot, od Ljubljane, Kočevja, Litije in tako naprej. Tako da tukaj so ta zbrana dela, ki bodo potem naprej selektirana na višji državni nivo. Moj izbor je potekal tako, da nekako je to področje teksture, rastra, strukture, fakture, nekako vidno polje na vsakem posameznem likovnem delu. Imamo pa tako realistične upodobitve kot abstraktne, tudi od fotografije do kiparskih del, se pravi vse likovne tehnike so zaobjete in pa tudi vsebinsko so likovna dela precej pestra, raznolika. Na podlagi česa konkretnega pa ste izbrali ravno ta dela? Predvsem je pomembna kvaliteta oziroma nivo likovnika, kako pristopi k posameznemu likovnemu problemu. Jasno, tukaj je bilo vrsto izobraževanj na to temo, tudi literatura in vsak posamezni avtor je moral nekako skozi ta didaktični proces in ta didaktični proces je tudi nekako viden na likovnih delih, tako da to je bil nekako parameter za selekcijo likovnih del. Absolutno mislim, da je letošnji nivo oziroma kvaliteta likovnih del precej višja od prejšnjih. Mogoče glede na čas, v katerem živimo, je mečkano manj bilo kot količinsko, ampak kvaliteta je pa vseeno na višjem nivoju in mislim, da vsi te, ki so izbrani, so res kažejo en visok nivo likovnega delovanja. Razstavo pa tudi letos od 18.11. do 15.12. gosti avla Kulturnega centra Delavski dom Zagorje. Več o tem pa Vanda Kopušar. Po končanem državnem razpisu z naslovom Vide Stipnega in potem tudi po končanih vseh prijavah so v letošnjem septembru in oktobru začele potekati območne razstave Vide Stipnega po osrednji Sloveniji. Spremljala jih je strokovna spremljevalka, magistra Nuša Lapajne-Čurin in po ogledih vseh teh območnih razstav je izbrala 45 likovnih del oziroma 52 avtorjev. Zakaj ta razlika? 45-52, zato ker je eno delo je ustvarjalo 7 avtorjev, eno delo pa 2 avtorja.
No, po tem regijskem izboru seveda izpostava Zagorja je vsekakor namen, kot je vedno, da bo uradna otvoritev v živo 18. novembra. Temu ni bilo tako, kajti glede na že kar nekaj dni prej vse slabšo, iz dneva v dan slabšo in slabšo korona situacijo, se žal izpostava Zagorje ni odločila za odprtje v živo. Tveganje se mi je zdelo kljub temu malce preveliko. No, vseeno pa je izšel regijski katalog z vsemi likovnimi deli, tako da jih bodo avtori prijeli malce kasneje, kajti jih je le veliko in kar nekaj časa traja. Res bi čestitala vsem izbranim regijskim avtorjem, čestitala bi naši regijski selektorici magistri Nuči Lapajne Čurin za res enkraten regijski izbor. Hkrati pa bi se tudi zahvalila kolegicam in kolegom, vodjem izpostav koordinacije Osrednja Slovenija za sodelovanje pri tem pomembnem likovnem projektu. Naj povem še, da razstava je postavljena, je na ogled do 15. decembra. Lahko se zgodi, ampak to bom izvedela kasneje, da bo ta postavitev trajala še dlje. Seveda je ogled možen po predhodnem telefonskem dogovoru, številko vsi avtori in tudi vsi ostali vedo, tako da jaz bi in povabila, da si jo ogledajo, kajti res je vredna ogleda. Mogoče avla je velika, pa vendarle za tako veliko lepih likovnih del morda premajhna, pa vendarle postavljena je in vabljena na ogled.